Ob obletnici smrti vsestranskega šolnika in kulturnega delavca Joška Tišlarja Narodni svet koroških Slovencev in Krščanska kulturna zveza vsako leto podeljujeta Tišlarjevo nagrado. Prejmejo jo ljudje ter ustanove, ki se trudijo za ohranjanje in razvoj slovenske narodne skupnosti na Koroškem. Letos je nagrado prejela Višja šola za gospodarske poklice Šempeter. V okviru slavnostne prireditve sta Narodni svet koroških Slovencev in Krščanska kulturna zveza podelili 41. Tišlarjevo nagrado Višji šoli za gospodarske poklice Šentpeter. Za izobraževanje številnih generacij mladih, za prizadevanje za ohranitev slovenske jezikovne in narodne identitete, za povezovalno vlogo med nemško in slovensko govorečimi na Koroškem in tudi med obema sosednjima državama. Višja šola v Šentpetru je Tišlarjevo nagrado prejela za 30-letno delo, šolske sestre pa so jo posredno prejele za več kot 100-letna prizadevanja za vzgojo mladih. Od vsega začetka sledijo svojim idealom. Kar nam je drago, materni jezik, ne, ali kar na življenju daje en smisel, eno moč, vera, verske vrednote, to, kar človeka naredi za človeka srčna kultura. In to skušamo tako sestre, kot tudi učitelji in vsi, ki nam ob strani stojijo mladim posredovati in jih zato navdušiti in jim dati prostor, življenjski prostor. Za nas, za učiteljski zbor in pa seveda tudi za vse, ki se v Šentpetru učijo, nagrada pomeni, da smo na pravilni poti, da družba ocenuje to, kar mi delamo, kot nekaj zelo pozitivnega in seveda je ta nagrada za nas tudi spodbuda, da bomo tako naprej delali. En učenec Višje šole v Šentjakobu je rekel, da je to nekako ena Nobelova nagrada koroških Slovencev. No, na vsak način je to najvišja nagrada, ki jo koroški Slovenci lahko podelijo in mislim, da je bila nekako zadovoljstvo, je bilo splošno, ljudje so bili so se strinjali s to nagrado in tudi danes lepa udeležba je bil dokaz, da je ta šola to zaslužila. Ob podelitvi Tišlarjeve nagrade poteka tudi govorniški natečaj. Letošnji zmagovalec natečaja je opozarjal na pomen skupnih prizadevanj za narodno skupnost. Sam želi nadaljevati šolanje v okviru študija. Bom še vseeno aktiven, predvsem na Slovenski gospodarski zvezi, pri kateri delamo v zadnjih letih projekt Maj, mreženje Alpe Adran, Jadran, kjer povezujemo mladino iz različnih držav, iz zamejstev in se pri tem zabavamo, povezujemo in mrežimo in delamo lepo prihodnost za vse nas. Če tudi situacija za slovensko narodno skupnost še ni popolna, se je že veliko izboljšalo. Ob pripravah prireditev ob 100-letnici plebiscita deželna vlada Slovenke in Slovence vključuje v projekte. In tudi na dan sam bomo imeli lepo mesto, vidno mesto in mislim, da nas to ne ponežuje, temveč nam daje znamenje za prihodnost. Če smo danes pri takem praznovanju lahko tako močno navzoči, potem to pomeni tudi signal navzven, da bomo smeli tudi v bodoče torej ponosni živeti v tej deželi in sooblikovati življenje v tej deželi. Za aktivno sooblikovanje življenja na Koroškem pa se ne nazadnje pripravljajo tudi v šoli za življenje v Šentpetru letošnje dobitnice Tišlarjeve nagrade.